Seveda pa bo treba teh 11 milijard evrov iz Evropske unije namensko porabiti. Najmanj 37% za zeleno preobrazbo in 20% digitalno prilagoditev. Nadaljujemo z Remeno. Čaki sem, zakaj pa to? Profesor dr. Mojmir Mrak bo gotovo vedel. Konc koncev ima črn pas iz EU financ. Profesor! Jože! Del Batera! Kaj te buči? Več stvari me zanima. Ni mi jasno, zakaj treba več kot tretjino vseh sredstev namenjenih za okrevanje porabiti za projekte, povezane z ukrepi proti podnebnim spremembam, pa najmanj petino sredstev v digitalno preobrazbo. Ne razumem, zakaj. So za Slovenijo te prioritete sploh tako pomembne? Poglej, Jože, svet v bistvu je v zadnjih desetletjih šel v neko smer, ki je na dolgi rok za naš planet kot celoto nevzdržna. Ne? Mi preprosto te resurse planeta koristimo prehitro in to se jasno odraža s temi okoljskimi spremembami, ki jih vsak dan videvamo. Mi se bomo kot prebivalstvo, kot človeštvo morali na te nove stvari prilagoditi. Lahko se bomo prilagodili organizirano in tole, kar ti govoriš, kar tudi hoče, ne, Evropska unija stimulira države, da grejo v to smer, je ta organiziran pristop. Ne. Drugače bomo pa to v bistvu morali tega prilagoditi skozi krize, skozi požare, ki jih lahko gledamo po raznih državah, po pomankanje vode. To bo jasno vse prilagajanje, ampak bo zelo neprijetno. Tako da to, ne, jaz mislim, da ta usmeritev, da se gre organizirano v to smer, je ta prava, ne? In to ne samo za Evropsko unijo, to je ta prava smer za svetsko celoto in jasno tudi za nas v Sloveniji. Ok, razumem, prilagajanje na podnebne spremembe je nujno. Ampak kaj pa digitalna preobrazba? Zakaj je ta tako pomembna prav zdaj? No, digitalna preobrazba je pa pač nek proces, ki poteka, ki se dogaja na veliko v gospodarstvu, ki se dogaja na veliko tudi v vseh drugih segmentih življenja, v državni upravi. Digitalizacija spreminja procese, dela te procese drugačne, hitrejše, bolj kvalitetne. In stvar je tle za Slovenijo kot majhno državo zelo preprosto. Če ne bomo tem trendom sledili, ne, nas bojo te trendi, ki tečejo v svetu, izločili. Ne. Pričemer je pa Slovenija kot majhna država, majhna ekonomija, kjer praktično živimo od izvoza blaga in storitev. Ne. 80% vsega, kar proizvedemo v Sloveniji, v eni ali drugi obliki izvozimo in nekdo te stvari kupuje. Ne. In če te stvari, pač te kupci ne bodo več pripravljeni kupovati od nas, ne bodo jih pa pripravljeni kupovati zato, ker ne bomo prilagojeni tem procesom, ne, in eno teh procesov je digitalizacija, potem bomo, ne, v relativno kratkem času slabše živeli, kot bi sicer, če bi se teh procesov resno rošili. Ampak kaj ima to upraviti z okrevanjem po pandemiji? Kaj ima digitalizacija s COVID-om? Digitalizacija ima veliko povezav s COVID-om. Če bi bili mi recimo digitalno boljše usposobljeni, bi zdravstveni sistem določene stvari boljše, lažje, kvalitetne obladoval, kot jih je v tej krizi. Šolski sistem bi lahko bistveno bolj učinkovito se soočal z temi le zaprti oziroma šol kot sicer. Ena dobra digitalizacija v državi ima zelo, kako bi šlo v kreku, široke vplive in nikakor ne samo gospodarske. Zakaj se pa sami ne lotimo vsega tega? Zakaj rabimo EU za vse to? Poglejte, mi smo na načelni ravni zelo usklajeni s tem, kar je bilo dogovorjeno na evropskem nivoju. Tako glede zelenega prehoda, kot glede digitalizacije. Ne. Do problemov prihaja potem pri implementaciji. Ne. Razlog je pa preprosto v tem, da so doskrat te reforme, če hočete, politično nepopularne. Ne. In tudi doskrat ne dajo rezultatov na kratek rok. Ne. Politika pa zaradi svojih logičnih, kratkoročnih ciklov gleda, ne, kaj se da narediti predvsem na kratek rok. Ne. Gre preprosto za reforme, ki niso popularne in ne prinašajo točk na kratek rok. Čeprav razumem, je tako ali tako za ves planet nujno, da postanemo podnebno odgovorni in tudi digitalna preobrazba je nujna, če hočemo nadaljevati s podobnim... S podobnim življenjem, tako je. In tipom gospodarstva, kot ga imamo. In družbe. Gospodarstvo in družbe. EU pa rabimo, da nas pri vsem tem spodbudi. Tako. EU nas pa pri tem v bistvu nam pomaga, da nam te procese spodbuja, ker politika, ne, pa ne samo v Sloveniji, ne, je gleda stvari zelo kratkoročno. Hvala, profesor dr. Mrak, mi je že lažje. Ni problem. Okay. Se vidiva.